Ja, smo že prišli v tisto obdobje, ko otroci nimajo več pojma, kdo je bil Erik, pa zakaj ima tokrat banane. Veš, to je limit mojih aktivnosti za danes. Pelat psa, srat. Več ne gre, takoj zašvicam, takoj sem utrujen. Pa vsakič, ko zakašljam, imam feeling, da mi bo pljuča izstrelil, kaj do Uzbekistana. Kaj gizmo, gre noter. Drugač pa počas upam, da se bo tale beda od medveda hma končala. Kaj dosti nimam za početa, veš. V dveh dneh sem pogledal par filmov, med drugim The Hateful Eight pa Passengers. Zvečer bom pa verjetno vrgul še na 7 veličastnih. Zato, ker je ful lep vreme, pa ogromnega sonca, sta šle punce v mestni park. Meni se pa trenutno rola YouTube Petrolicious. Veš, kaj je to za ena zadeva, Petrolicious? To je med drugim tudi YouTube kanal s samimi svetovnimi posnetki avtomobilov. Taki mini dokumentarci v avtih, ki so tako ali pa drugač posebni, ali pa celo legendarni. Zadeve so orang dobro narejene, premišljene, posnete, izpeljane in kar se tiče avtomobilov pa podajanja informacij o njih, definitivno vrh, kar splet po mojem v tem trenutku ponuja. No ja, razen komu 3 minute. I'm so sick, god damn it. Le kakšno izbiro klipov imaš, no? Vidiš? Renault 5 Turbo, Porsche 928, Montrealka, Maserati 3500. Ni da ni. Vidiš to? Tale je lušten. Ferrari ni slab. NSX tudi. GTO. Lej, ta avto bi si pa jaz kupil, če bi zadel na loto. In takoj, ko bi se vanga usedel, bi se verjetno razkanto pa obal. Ko to je kar zver, veš, to je predhodnik F40, ki je v bistvu glih tok obrisan, ga je F40. Mogoče še malo bolj. Škoda pa tudi malo hecem, ne? Zadnje par dni. Praktično nič ne jem, to mi nič ne paše, no se s tem nič na robe, ne? Ko bi me lahko tudi malo manj skupi, ampak hočem reči, da samo ena stvar mi ful paše in to je banana. In ko Erik poje banano. Ja, smo že prišli v tisto obdobje, ko otroci nimajo več pojma, kdo je bil Erik, pa zakaj ima tokrat banane. Je ohrabljen miško, ne govorim. Družbo mi dela pa tale model. Au! Družbo mi dela pa au! No, glavno, ki smo še zraven. Ko je modelček? Prica. A gre v roke polagati? Au, au! Nobenih manjer. Nobenih. Še prdiskos. Brez zapozorila. Ne vem, po kom pa to. Punce so doma. Ha?